Prosim praporščake, da zasedejo svoje mesto. Hvala. Prosim gorjansko četo, da pride na prizorišče. Spoštovani, prihaja gorjanska četa.
Vabim, da se nam na prizorišču pridružijo tudi pohodniki. Spoštovani tovariši in tovarišice, cenjeni gostje, toplo pozdravljeni na današnjem partizanskem mitingu tukaj na Miklavžu. Naj med nami posebej toplo pozdravim današnjega slavnostnega govornika, predsednika skupnosti borcev 1. dolenjskega bataljona Miljana Gorjanca. Pozdravljeni predstavniki Združenj borcev skupnosti za vrednote NOB Novo mesto, Šentjernej, Brežic, iz Sevnice, Trebnjega, Krškega, Metlike in Črnomlja. Pozdravljeni predstavniki Združenj veteranov vojne za Slovenijo Dolenjske. Pozdravljeni predstavniki Policijsko-veteranskega društva Sever Dolenjska in Bela krajina. Pozdrav gre predstavnikom območnega združenja slovenskih častnikov Novo mesto. Pozdravljam predstavnika Združenja vojnih invalidov Dolenjske in Posavja ter predstavnike lovskih družin ter turističnih, planinskih in jamarskih društev. V naši sredini gre poseben pozdrav predstavnikom udruge Antifašista Hrvatske iz Ozlja in Radatovićev. Še poseben pozdrav Janku Golešu, prvoborcu, in Janku Petkoviću. Pozdravljam vse tukaj prisotne pripadnike Gorjanske čete, Mulekove čete in čete pod svobodnim soncem. En topel pozdrav tudi praporščakom. In prav na koncu, a s toliko večjim poudarkom, mi dovolite, da v skupnem imenu najtopleje pozdravimo in izkažemo posebno čast še živečemu borcu Gorjanskega bataljona in častnemu članu društva Gorjanska četa, tovarišu Stanku Kušljanu. Današnji miting je namenjen spominu in opominu na upor, dosežke in bitke, ki so jih partizani bili tod po Gorjancih. Današnji slogan Gorjanci v plamenih 1941 do 1945 želi poudariti zavest, da se je naš narod pred več kot 70 leti uprl potujčevanju in nam omogočil svobodno življenje v samostojni državi. Društvo Gorjanska četa je glavni organizator današnjega mitinga. K besedi pozdrava vabim poveljnika čete, tovariša Miljana Kranjca. Zdravo! Dobrodošli na partizanskem mitingu. Gorjanska četa je prostovoljno in nepridobitno združenje. Združeni smo z namenom utrjevanja lika partizana in vrednot partizanskega boja.
člani Gorjanske čete, skupaj s člani Duletove čete, želimo predstavljati lik partizana v svoji podobi in vedenju. Združuje nas domoljubna zavest, biti na svoj gospodar. Ta goreča, večna želja je vodila partizana skozi vse strahote in gorja in z njo osvobodila prežečega se suženstva in po pol stoletja Slovenca dokončno pripeljala do svoje lastne države. Današnji miting je namenjen druženju, obujanju spominu in ohranjanju častnih dejanj iz zgodovine slovenskega uporništva, kot sta iz naše polpretekle zgodovine nedvomno narodno-osvobodilni boj in osamosvojitev Slovenije. Naj nas združujejo vrednote partizanskega boja. Srečno! Danes pa je drugačen dan. Danes obeležujemo upor, ki ga je naše ljudstvo zmoglo organizirati v boju proti okupatorju. To vrsten partizanski miting nam je danes v ponos, saj bi bilo prav, da bi se večkrat takole zbrali in stopili skupaj. Prav bi bilo, da bi se zavzeli drug za drugega, naredili korak naprej za boljši jutri. Pred 70 leti so bili res drugi časi. Veliko težje, če pogledamo resnico v oči. Vendar so ljudje znali stopiti skupaj in žrtvovati vse. Tudi svoje življenja za to, da bi se obranili tuje prevlade. Kaj pa mi počnemo danes? Ne samo, da ne znamo braniti svojega, še ponujamo se naokoli. Prodajamo se najboljšemu ponudniku. Kdo da več? A je to res v interesu naroda? Naj bo to res prineslo stabilnost in blaginjo. Kje pa je naša slovenska identiteta? Kam vse to vodi? Povejte, če se vam vse to zdi prav. Čisto zares smo lahko vsi zaskrbljeni. Vendar vem, da je slovenski narod klen. Preživeli smo huda trpljenja, poboje, izgnanstva in podobno. Veliko, res veliko smo kot narod potrpeli. Seveda pa tudi pretrpeli. V primerjavi z drugimi narodi smo precej majhni, vendar mi smo veliki v svoji odločitvi, da se ne predamo in mislim, da je tudi tako. Vsem v vodstvu države želim pametnih odločitev, vam pa, spoštovani obiskovalci, da si pomagate med seboj, z dvignjeno glavo stopajte v jutrišnji dan. To so nam izborili tudi naši partizani in tega ne smemo nikoli pozabiti. Slava jim! Spoštovane tovarišice, tovariši, cenjeni gostje, vsem skupaj lep pozdrav tudi v imenu Mestne občine Novo mesto. Mislim, da pikniki ali shodi, kot so je današnji, je še posebnega značaja, kajti shod, ki nekako sloni na vrednotah narodno-osvobodilne vojne, je tisti, ki nam obuja spomin na vrednote, za katere so se borili naši partizani. Pogosto pozabljamo v mladih rodovih ravno te vrednote in vse bolj tonemo v neki ekonomski okupaciji naše države, ki jo botruje Evropa. Prepričan sem, da bomo znali tudi to preprečiti in da se ne bomo dovolili okupirati, tako kot se niso dovolili naši predhodniki, naši partizani leta 1941. In prav to je zahvala vsem in vsi mi, ki mislimo in nekako negujemo vrednote narodno-osvobodilne borbe, bomo stali na stališču, da ostanemo svobodni, da ostanemo zavestni državljani naše preljube domovine in da se ne dovolimo, da nas kdorkoli okupira. V ta spomin so naši vrli fantje, ki gojijo četo, partizansko četo, Duletovo četo in ostali, ki stojijo tu za mojim hrbtom, že velikokrat dokazali, da znamo in da zmoremo dokazati vsem tistim nasproti mislečem, da je napredek samo v tem, da smo združeni, da razmišljamo v smeri naših vrednot, ki so bile priborjene leta 1945.
In pojutrišnjem, ko praznujemo dan samostojnosti naše preljube domovine, 25. junij, mislim, da je potrebno ravno na teh vrednotah to še posebej poudarjati. In zato smo mi tukaj in zato se bomo borili naprej. Srečno, lep dan vam želim. Hvala vsem organizatorjem za to prijetno srečanje in upam, da se ob letu ponovno vidimo. Srečno! Hej, mašinca, za godinajo dneva, posodi naš pozdrav iz svobodnih gozdov. Kje so meje pregrade, za slovenske brigade, te za nas ni pregrad in ne mej. Po slemenih oblačih in po grapah, temačnih se od zmage do zmage naprej. Sem Miha, član spominske čete Pod svobodnim soncem. Iz Ljubljane smo prišli s prijatelji in vam bom zrecitiral pesem Obroč. Gre pa takole. Fantje, 15 nas je, 15 partizanov, a njih je samo 300 ciganov. 300 jih je, 300 jih je, 300 jih trepiče, strah nazaj jih vleče, a mi na njih juriš, juriš. Dan bo vroč, ozek je obroča, treba je proč, proč od svoboda povsod. Svoboda, letud, letud, jeklen obroč. Boj bo vroč, boj bo vroč. Strelce, zaklon, vsak se podvoji, vsak se potroji, puška postane mitraljez in vse počez kosi, mori kosi, puška postane top in vse naokrog, kakor snop pada sovrak. Iza grma se dvigne srnjak. Juriš, juriš, juriš in tedaj strelci, vsi kakor velci, moči in poguma, do brezuma se zapodimo, zakadimo, navalimo z bombo, s puško, z roko, lih, kakor kdo more, kakor kdo more. In jih 300 se vdale toliko, da potisnemo skozi in tihi lozi, potem se preštejemo in se veselo nasmejemo. 15 nas je še, 15 nas je še. Hvala. Smrt fašizmu. Še znate, dobro. Vi pišete novo zgodovino. Jaz še vedno vstanem na hej Slovani. Vi sejete nacionalizem in nestrpnost. Jaz še vedno vstanem na hej Slovani. Vi nosite Kristusa na križu, čeprav je vstal iz groba. Jaz pa še vedno vstanem na hej Slovani. Vi se klanjate imperialistom, prinašalcem demokracije. Jaz še vedno vstanem na hej Slovani. Vi zagovarjate kolaboracijo s fašisti. Jaz pa vedno vstanem na vstala Primorska. Tovariš Milan Gorjanc, beseda je vaša. Tovariški pozdrav vsem še živečim udeležencem narodno-osvobodilnega boja slovenskega naroda. Pozdravljeni prijatelji, ki v srcu nosite vrednote tega boja. Vso srečo, dragi rojaki Podgorci. Tovariši Gorjanske čete, Duletove čete, čete Pod svobodnim soncem in pionirske čete, kraške čete, zdravo! Zdravo! Zbrali smo se tu na Gorjancih pri Miklavžu, da se spomnimo ognjenih zubljev uporniških Gorjancev med drugo svetovno vojno.
da se spomnimo junaštva naših prednikov in vseh junakov, ki so dali življenje za našo svobodo. Zbrali smo se tudi, da dignemo glas proti sedanjemu izkoriščanju in nečloveškim oblastnikom. Prvi podgorski uporniki so odšli mednarodne borce že prve dni januarja 42. iz Šentjerneja in Kostanjevice, da bi se priključili borcem novomeške čete na Prati in ustanovili 3. marca 42. leta prvi dolenjski partizanski bataljon nad Gorenji Topli Rebli nad dvorom pri Žužemberku. Po neuspelem, a zelo odmevnem napadu na karabinjersko postajo v Žužemberku so se čete podale v dolenjske kraje, da bi pridobile nove borce, da bi zanetile vstajo po vsej Dolenjski. Tako je na Gorjance privedel svojo četo Franc Pirkovič Črt in se za kratko nastanil prav tu v nekdanjem Hodoklinovem počitniškem domu. Gorjanska četa je bila izdana in Italijani so krenili na njo v 3 velikih kolonah iz Novega mesta, Brusnic in Šentjerneja. Bilo jih je kot listja in trave, okoli 2400. Tisto jutro so bili Gorjanci zaviti v gosto meglo, vendar je vestni stražar opazil nekakšno vojsko in pravočasno obvestil Črta. Hrabri Črt se je odločil, večino borcev poslal po strmini v dolino Pedirjevke, sam pa še s 3 hrabrimi borci pričakal Italijane in udaril po njih iz neposredne bližine. Pod natančnimi streli gorjanskih bojevnikov je padlo 7 Mussolinijevih vojčakov, med njimi tudi poveljnik major. Ranjenih pa je bilo 5. Italijani so imeli veliko srečo, saj je edini puškomitraljez bil razstavljen in so ga odnesli od tu kar v šotorki. Italijani niso mogli več obvladovati Podgorja in sprijeli so ponudbo škofa Rožmana in duhovščine ljubljanske škofije, oblikali so prva vaške straže, nato pa legijo smrti. Prvi izdajalci so prišli iz Ljubljane in Šentruperta v Podgorje. Že v maju 42. naselili so se v Šentjoštu. Izdajali so se za štajerske partizane in takoj so začeli pobijati neprevaro ujete partizane, aktiviste Osvobodilne fronte in tudi svojce partizanov. Ko so v napadu Gorjanskega bataljona na Rateh sredi junija pokazali svoj izdajalski obraz, jih je prav Gorjanski bataljon pregnal prek Krke v zavetje novomeških Italijanov. V septembru se je v Podgorje naselil prvo v Gracerju Turn, nato pa v Drenju Brezovico, izdajalski 2. bataljon legije smrti. Najbolj krvavo delo tega bataljona je bil povoj 7 aktivistov Osvobodilne fronte, kar skrapi v Gozdiču pri Žaku. Italijani so uspeli spomladi postaviti samo žično ograjo z bodeče žice od Kostanjevica pa do Gabarja z bunkerji. Posadke pa so tvorili predvsem domači izdajalci, ki jih danes imenujejo protikomunistične odpornike. Ne izdajalce, protikomunistične odpornike. Stari Oman pa jih je lansko leto kar poimenoval Slovenska vojska. O Bog, pustimo, vse ne ve, kaj počne. Dragi prijatelji, naj spregovorim še o današnjem času. Pred 22 leti so nam obljubljali Švico. Danes smo še globlje na Balkanu. Vodja je rekel, da je že luč na koncu tunela, a po njegovem odhodu je ostal zgolj mrak, temna noč. In če ne bodo hitro ukrepali v dobro nas, navadnih ljudi, bo na koncu tunela velika rdeča zvezda, ki se je vsi bojijo. Tedanji mladci, danes starci mojih let, so še v onih časih zamenjali rdečo zvezdo za veliko rumeno zvezdo, evropsko, in se kot jesikari drli Evropa zdaj. In zdaj smo v Evropi. Med in mleko so obljubljali. Imamo pa nove in nove solze ter kletvice. Izvirni greh je v Demosovem idiotskem zakonu o denacionalizaciji. Vrnili so imetje v naravi tistim, ki so ga nekoč kradli delavcem in kmetom. Tistim, ki so obljubljali večno življenje, ki ga nihče ni dočakal. Ozrite se okoli sebe in videli boste goličave na Gorjancih. Vzdolž in počez sekajo ljudje,
ki živijo daleč prek luže, ki nikoli niso ljubili Gorjancev in tudi Slovenije ne. Sekajo pleterski menihi, ki naj bi živeli v največji skromnosti. Propadli so naši gradbinci, da bi avstrijski gradili z našimi delavci, plačujemo pa mi. Na to so nas zadolžili prek vsake razumne mere in zdrave kmečke pameti. Kje so ti krediti? Kdo jih je jemal in kdo dajal? Kam je šel denar? Na Ciper, na krokodilje otoke, v nemške in ameriške banke, predvsem pa v zasebne žepe na račune v tujini. Vlada pripravlja popravek letošnjega proračuna. Nekih 800 milijonov evrov bomo dali samo za obresti. In kje bo vzela? Na šolstvu, na socialnih pomočeh, v zdravstvu, na pokojninah in z novimi davki. Da, tam, kjer je to lahko. Finančni minister Čufer pravi, da smo na vrsti upokojenci, da damo svoj prispevek k stabilizaciji javnih financ. Mi smo pol stoletja gradili to državo in njeno imetje, da bi ga osamosvojitelji razdali v brezcenje. Tam neki najbogatejši Slovenec prodaja uspešno ciprsko podjetje, v katerem delajo naši ljudje in tovarna je v našem kraju na slovenskih tleh. Za kakšen denar in kako je prišel do lastništva nekoč zelo uspešnega družbenega podjetja. Druga kraja našega imetja se je zgodila s famoznimi certifikati. Redki so se obogatili, nekaj po 10 letih dobilo nominalno vrednost, večina pa je bila ogoljufana, ker so jih vložili v podjetja, ki so šla kmalu v stečaj. Kje je zdaj čudežni Jeffrey Sachs, da rešuje svetovno krizo, ko je znal tako pametno svetovati nekdanjim socialističnim državam? Bil je zgolj agent velikega zahodnega kapitala, mi pa navidno ovce, naši politiki pa ali nevedni, ali zavarovani v dobroto kapitalizma, ali pa podkupljeni. Vsem vladam nove slovenske države so bila in so še polna usta nekakšnega nacionalnega interesa. Dejansko pa prodajajo in dovoljuje, da se odtuji vse, kar je vrednega na sončni strani Alp. Ni ga junaka med našimi politiki, ki bi imel po Peterletovo jajca. Citiram samo Peterleta, da svetovnim bankirjem reče, za božjo voljo, saj smo vam že preko obresti plačali glavnico in tudi masten zaslužek. Počakajte, da pridemo k sebi, da si jo pomoremo, potem pa vam bomo odili dolg in še obresti zraven. Ne kličem po revoluciji, sem pa za odločen ne kapitalizmu in izžemanju delovnih ljudi. Potrebujemo odločno vlado, ki ne bo klečala v predvetju Brusla. Naši politiki, in to celo predsednik države, zagovarjajo Evropsko federacijo. Iz ene smo pobegnili, ker nam ni več ustrezala, ker nas je utesnjevala. Zdaj pa silimo v novo, še bolj tesno, še bolj izkoriščevalsko in še manj človeško. Evropa naj bo in ostane domovina domovin in ne država peščice bogatih in nepreglednih množic ubogih. Kako lepo se sliši, da so nam potrebne temeljite strukturne reforme. Oni pod to besedo razumejo zgolj nove in nove kraje, prevare navadnih ljudi, ki edini ustvarjajo novo vrednost. Pravim in trdim, da je nujna samo ena reforma. Strankarska demokracija mora v zapeček zgodovine, strankarske razpetije so naše največje zlo. Ne levi, ne desni niso voljni storiti nič dobrega za ljudi, eni in drugi hočejo zgolj ugoditi tujim kapitalistom. In zasijala bo rdeča zvezda nad Gorjanci, nad Slovenijo, nad Evropo. Mora, ker je skrajni čas. In spet je čas za partizanski pozdrav, svoboda narodu, smrt fašizmu. Spoštovani, na oder vabim Ireno Tratnik in Tonija Gašperiča. Hvala lepa. Dobar dan. Dobar dan, pionirke, dobar dan, pionirji, dobar dan, cicibani, dobar dan, cicibanke, dobar dan, tovarišice, dobar dan, tovariši.
Predgovorniku bi rad rekel, da res nismo v Švici, švicamo pa. To nam je prinesla naša država na mesto Švice. Dovolite pa, da sedaj besedo namenim še našim praporščakom. Najprej zahvala vam praporščakom in vašim matičnim odborom, da nas na tak način počastite svojo prisotnostjo. Seveda pa hvala vam, še posebej zato, ker v vseh vremenskih pogojih skozi celo leto spremljate številne spominske slovesnosti po vsej Sloveniji. Zaradi vas so ti dogodki še bolj slavnostni, zaradi vas čutimo povezanost in podporo med člani Zveze združenj borcev za vrednote NOB. Za prapor Gorjanskega bataljona je skrbno skrbel njen borec, danes 95-letni Stanko Kušljan. Prej smo ga že pozdravili. Verjamem, da si za svojo skrb zasluži eno veliko zahvalo in en velik aplavz. Prosim. Danes bo tovariš Stanko svečano predal prapor v oskrbo Gorjanski četi. Pri predaji sodelujeta še Milan Gorjanc in Jože Hribar. Prosim poveljnika Gorjanske čete Milana Kranjca, da prevzame prapor in ga preda praporščaku Gorjanske čete. Prva četa Gorjanskega bataljona se tu nastanila marca 1942 in doživela tudi prvi spopad z Italijani. In tudi srečno končala ta spopad, tako da so Italijani imeli izgube, partizani pa ne. Torej predajem prapor tovarišu Milanu Kranjcu, komandirju prve čete, da bo ta prapor še dolgo plapolal in spominjal na Gorjanski bataljon. Izvoli, Milan Kranjc. Tovariš Stanko, hvala, obljubljamo, da ga bomo čuvali še leta in leta, zavedno. Sedaj pa prosim praporščaka, vašega sina, našega borca, Darinkota, da prapor prevzame. Darinko, izvoli. Zahvaljujem se za to čast in prapor bom z veseljem nosil in v ponos našemu bataljonu. Hvala. Sledi še položitev venca k spominski plošči tukaj na domu pri Miklavžu. Venec bosta položila prvoborec Gorjanskega bataljona Stanko Kušljan ter poveljnik Gorjanske čete Milan Kranjc. Prosim. Vidite, kako vam je Stanke. Hej, Laura. Čakaj se lote.
prijetno.